Ob tej priložnosti smo se odločili predstaviti nekaj najboljših dosedanjih filmskih vlog, tega za kar 5 Oskarjev in 4 zlate globuse nominiranega ameriškega filmskega igralca. Med 5 filmi, v katerih je zaigral in jih nikakor ne smete spregledati, vam kot prvo predstavljamo akcijsko-domišljijsko pustolovščino Iron Man. V filmu smo Jeffa videli kot glavnega negativca, sicer pomočnika Tonyja Starka, ki pa je v njegovi odsotnosti prevzel vajeti podjetja njegovega očeta. Posebni in vizualni učinki, ob katerih boste dobili kurjo kožo, odlični Robert Downey Jr. v vlogi glavnega junaka in preprosto nepozabna zabava. Talentiran kitarist, ki je zavrnil vloge v filmih kot solove na Jelene, Hitrost in Batman, nas je navdušil tudi o drami Seabiscuit. Resnična zgodba o neprivlačnem konju, ki je postal zvezda in hkrati odličen prikaz pionirskih časov športnega marketinga, velja tudi za enega najboljših športnih filmov v zadnjih nekaj letih. Tih film, ki zvezdniško zasedbo spretno krmari med tragedijo in zmagoslavjem, vam bo z izjemno močno zgodbo do konca pogrel srce. Ko omenimo tega 4. decembra leta 1949 v Los Angelesu rojenega igralca, ne moremo tudi mimo komedije Veliki Lebowski. V prefinjeni filmski poslastici bratov Coen je Bridges zaigral zgubo, ki cele dneve lenari, pije alkohol in kadi, vse dokler ga nevarni tipi ne zamenjajo za nekega drugega Lebowskega, ki pa velja za enega najbogatejših poslonežev v mestu. Skoraj nemogoče je, da ne boste vzljubili The Duda, kot ga kliče njegovi prijatelji, se v tej verjetno najbolj cool komedijo vseh časov naravnost genialen. En najboljših filmov s Bridgesom v glavni vlogi izvira iz leta 2009. Glasbena drama Crazy Heart je igralcu, ki je nekaj časa služil kruh tudi kot reševalni plavalec ameriške obalne straže, prinesla njegovega prvega in dosedaj tudi edinega Oskarja. Jeff blesti v vlogi country pevca in ne nazadnje šele on naredi ta drugače agresivno neuravnovešen film Obiser, ki je vreden tudi večkratnega ogleda. Za konec pa seveda nikakor ne smemo mimo klasike zanja kino predstava. Zgodba o skupini odraščajočih srednješolcev, ki živi v izoliranem mestecu Anarene, ki tako ekonomsko kot tudi kulturno propada, je Bridgesu prinesla njegovo prvo nominacijo za Oskarja. Britki in nadose avtentičen portret življenja v majhnem mestecu sredi Teksasa v 50-ih letih prejšnjega stoletja je ganljiv in nepozaben ter vas zagotovo ne bo pustil ravnodušnih. To je bil izbor top 5 filmov s Jeffom Bridgesom v glavni vlogi po našem mnenju.